Je v folk, tole bo en video, ne bo v bistvu vlog o tem dnevu, ampak grem nekam eno stvar iskat. Tako da, če imate kaj v mislih, kaj mislite, da bo, zdajle ustavite video, komentirite, kaj mislite, da grem iskat, oziroma kaj bom dobil. Komentirite, lajkite video, še preden se začne, zdaj pa kar gremo na pot. Evo folk, zdaj sem ready, zdaj se šetam do Tuša, tam dela moja sestra, ima tam tudi avto, jaz osebno pač še nimam izpita in pač ja vem, moram ga narediti, a grem tja, mami pride tja iz službe in se bo peljala pač tja, ki se peljava, ne bom še povedal, kam bote pol videli v videu, kam gremo. Zdaj sem nazaj domov prišel, tukaj s svojim računalnikom novim. Zdajle bom je v stream, pa da bomo imeli tale dres danes, igra se Cash Cup, ko smo resni, tudi zdaj imamo lepo gaming dres. Tako da računalnik bom pol po streamu zrihtil, tako okoli 10 zvečer, bom se vzel cajt, bom vse to zrihtil, pa upam, da bo že pol, ki bo ta video zun, da bo računalnik že vse zrihtam pa to. Tako da, ja, zdaj bo Cash Cup, tukaj imam lepo že pripravljeno vse za stream pa to. Tako da grem se malo ugret pa to, pa upam, da bom zdaj dobro odigral. Evo, zdaj smo, v bistvu dve uri nazaj je bilo tam nekje konc Cash Cupa. Dal smo svoj rekord pik 47, kazaj je zelo slabo, ampak pol sem ful dobro dve igre odigral, ena bo verjeten na YouTube video, ker je bila zelo dobra igra. Tako da pol smo mogli zrihtati nov modem, kakor veste mi je internet skoč crkal, ampak je očitno modem bil problem in smo novega doba, smo mogli to vse rihtati. Zdaj bom pa v bistvu odprl tole škatlo, da vidimo, kaj je vse noter, oziroma, mislim, vem, da je noter računalnik, ampak pač, da vidimo, kako zgleda, bom pa vse naštimo, pa veliko stvari imam še za preflintati, tako da upam, da bom to čim prej zrihtal. Evo, bilo je malo težje vam sproti, mogla Abi pomagati, tole. Tole je stran računalnika, zaenkrat mi zgleda ful lep računalnik. Evo, bo zdaj ja bi pokazala, ki ima lepša svetloba. Tako zgleda, zaenkrat zgleda ful lep. Lep cable management in vse, pač valjda pričakovano. Mislim, da lahko itak z barve zberam, ker je RGB case. In lahko zberam pač kjerkoli barve bojo. Tole je najboljši feeling. Tole. Tole tukaj imam, tole me je, au, dela me je dvakrat me je stresel, ne vem, ali se je videl na kameri ali ne, v redu sem, še sem živ. Ja, evo tukaj vidite tudi Ani, evo, ker so ga oni, čak da se fokusira, evo, ker so Ani so pač, ko ste del, kakor že veste, ta računalnik, je pa imamo zdaj pač noga sponzorja, pač realno ne bi mogel biti bolj vesel, tudi Pero ga sponzorirajo, tako da. Je definitivno dobra firma. No pa jaz v bistvu vse to priklopil, moram še neke stvari abi. Moram še tam vse prenes stvari, ki jih bom rabil za ta računalnik. Pa bomo to probali vse zrihtati, pa vam pol pokažem, kako bo vse na konc gleda. Evo folk, dan sem se od nekje od 4 pa do zdaj, ki je ura pol 9. Zajebavo pač, da sem vse naložil, naštimu za stream vse. Nisem še čisto vse končal, moram še za stream deck. Zrihtati, zdaj vam lahko sam pokažem, kako zdaj le setup zgleda. Takole zdaj le zgleda moj setup, takole imam računalnik, zdaj ga imam drugač, nimam ga več tako v zadi, tako da nažalost noter ne moramo videti, ker bo studio se bo to vse dal videti. Pova tukaj le pač stream deck, kar vidite, še nisem naštimil, moram še to naštimati, ampak ostale pa v bistvu vse isto. Zakaj sem dal tako je, zato da imam ta ekran lahko malo bolj nazaj, imam več prostora tako za ekran pa tipkovan za pol v bistvu, pa imam računalnik tle, pa v bistvu so itak teli RGB feni, ker res ful dobro zgleda, tako da mi ni problem, da ne kažem notranje stvari, ker je sprednja strana ful lepa, tako da to je vse, kar sem zrihtil. Hvala še enkrat Aniju, pojdite pogledati njihovo internetno stran, oni so mi to vse zrihtali in pač zdaj, kakor veste, pač z njimi sodelujem, se pravi so moji sponzori, tako da se že veselim nadaljnega sodelovanja z njimi. Tako da ja, če rabite kaj za računalnik, link bo v opisu,
pa se vidimo naslednjič, če živite. Ajde, čau. Thank you.